Živijo piškotki in srnce, zdaj vam bom razložil, zakaj sem se odločil za Superman program pri Aneju Wagneru oziroma Vagiju, kot mu pravimo tisti, ki ga imamo radi. Bomo probal tu v večjih točkah razložiti. Prva je definitivno ta, da sem imel preveč kil. 100, potem sem nekaj probal sam, sem bršel na 90, potem sem malo pogledal proč, pa sem jih imel kar že 95, potem sem napisal Vagijo, ne, ker se pač poznava še srednje šole. Zdaj, kaj sem jaz dobil Superman programu? V bistvu sem zgubil. Zgubil sem 15 kg v 2 mesecih. Kakšen bi rekel, da je to nezdravo. Ampak nezdravo je prenažirati se, nič delati. Motivacije pa ne iskati, ker je ni. To moraš kariti in je pol boljše. Zdaj, ta Superman program iskreno se mi je zdel pravzaprav prelahek. Sem dvomil, da bo to uspešno, ne? Ker je pre easy. To je pre easy. Ampak pol, ko poleš rezultate, pa vidiš, da je boljše pametno pa mrtno. Še ena dobra lastnost tega treninga je ta, da je kratko. Meni se ne da trpeti 40 minut, 1 uro, niti pol ure. To je 25 minut in imaš narejen trening in je kvaliteten trening in je dober trening. Še ena stvar, ki je pomembna in dobra, da po tem treningu nisi zlomljen. Si utrujen, pa nisi zlomljen. Po pol ure si že v redu in drugi dan si tudi kar v redu.